Pozdravljeni v nič energijski hiši Lumer, ki je del projekta skoraj nič energijskih hiš. Že danes obiščite hiše prihodnosti. Predlagam, da si kar skupaj pogledamo hišo. Osnova vsake energijsko učinkovite gradnje predstavlja odlično izoliran zunanji ovoj s premišljenimi detajli, ki zagotavljajo gradnjo brez toplotnih mostov, ustrezno zrakotesnostjo ter vgrajenimi troslovnimi okni. V našem primeru imamo uporabljeno steno pasiv Lumer debeline 45 cm. V kampanji sodeluje tudi leseni vrtec Preddvor, ki je zasnovan kot energijsko visoko učinkovita zgradba v skladu z kriteriji pasivne zgradbe in smernicami skoraj nič energijskih zgradb. Objekt je zgrajen kot okvirni leseni sistem z vgrajeno toplotno izolacijo. Uporabljeni so ekološki materiali, elementi toplotnega ovoja pa dosegajo faktore toplotne prehodnosti od 0,08 do 0,11 W/m2 Kelvina. V objektu so vgrajena energijsko učinkovita okna s trojno zasteklitvijo. Objekt Kristalna palača se je rodil v letu 2007, ko se je BTC odločil, da je izvedel natečaj. Povabil je v sodelovanju 6 birojev iz Slovenije in v konca leta 2007 se je pač rodila ta naša ideja. Osnovno izhodišče pri projektiranju Kristalne palače je bilo vzpostavitev pravega razmerja med estetiko, ekonomičnostjo, energetsko učinkovitostjo in jasno tehnološko naprednostjo. Tako smo za ovoj, fasadni ovoj, izbrali steklo, ki mogoče na prvi pogled izgleda energetsko manj ustrezno, vendar pomeni v estetskem smislu zelo sodoben material, omogoča veliko kakovost bivanja in kvaliteten delovni prostor. Stalni dotok svežega zraka je v aktivni hiši poskrbljena s kombiniranim delovanjem sistema prezračevanja z izkoriščanjem toplote odpadnega zraka ter z naravnim prezračevanjem preko oken. Vgrajen sistem senzorjev in elektronsko vodeno odpiranje oken na podlagi ustrezne zunanje temperature samodejno poskrbite za odpiranje oken v pritličju ter strešnih oken v mansardi, s čimer se ustvari naravni oblek. Izraba obnovljivih virov energije je v porastu, zato smo tudi v naši aktivni hiši Lumer poskrbeli, da smo osveščeni, zato smo uporabili toplotno črpalko zrak-voda, sprejemnike sončne energije ter fotovoltaične elemente. Fotovoltaični elementi, ki so vgrajeni na aktivni hiši, so velikosti skoraj 35 m2 in nam proizvedejo približno 5500 kWh energije. Sprejemniki sončne energije pa so velikosti skoraj 7 m2 in nam proizvedejo približno 2500 kWh energije. V objektu je vgrajen centralni prezračevalni sistem z vračanjem toplote izrabljenega zraka z izkoristkom več kot 80%. Velja pa omeniti, da je v kuhinji inštaliran aktivni strop, ki je vezan na odsesovanje in tudi na toplotni izmenjevalec z izkoristkom prav tako prek 80%. V objektu je inštaliran sistem talnega ogrevanja, vroča voda pa se dovaja po cevovodu iz centralne kotlovnice na biomaso. Na strehi je inštalirana sončna elektrarna z močjo 96 kW. Vrtec ima s pritoki električne energije iz sončne elektrarne pozitivno bilanco. Kristalna palača vsebuje tudi vrsto energijsko učinkovitih rešitev. Del južne fasade pokrivajo sončni paneli, ki letno proizvedejo 78.000 kWh električne energije. Vsa razsvetljava v hiši je energijsko učinkovita, varčna razsvetljava. Del te razsvetljave, predvsem v skupnih prostorih, je izveden tudi v LED tehnologiji. Kot pokrivanje vršne moči pri hlajenju se uporabljajo banke ledu, s pomočjo katerih proizvajamo hlad v nočnem času, ko je nižja cena električne energije in ga uporabljamo preko dneva, ko je potreba po hladu največja. S tem si znižamo stroške električne energije, hkrati pa znižamo tudi konično moč hiše, ker ne rabimo tako močnih hladilnih agregatov. Sama stavba je priključena na daljinsko ogrevanje in toplotna postaja je zgrajena tako, da jo bo možno v bodoče priključiti tudi na daljinsko hlajenje. V stavbi se prezračuje preko 4-cevnega sistema, kar pomeni, da lahko grejemo in hladimo oziroma zagotavljamo višji standard samih uporabnikov stavbe.